Živijo, jaz sem Peter. Martina. In danes sva na Jezerskem. Pred akcijo treba pa tudi nekaj pojesti, ne? Pa sva šla. Malo je hladno, tako da hitiva, da se ogreva. Je pa najin cilj danes Velika Baba. Po Rudijovi vertikali, pa bo še videla, kaj se bo zdaj dol odločila. Ena varianta je, da greva krožno turo, ta druga je pa, da se nazaj vrneva kaj proti Savinjskemu sedlu, pa mogoče skočiva še na Storžek. Ampak Martina tega še ne ve. Da bomo še videli. V glavnem cilj najprej po slovenski do Kranjske koči na ledinah, pa pol proti vrhu Velike Babe. Gremo. Gor se že oblački malo nabirajo. Včeraj so pri vremenu rekli, da bo treba malo loterijo špilati, ker bo kar nekaj vrhov v oblakih. Tako da v bistvu sem imela drug plan, no. Jaz sem imel, preden sem vedel, da gre Martina zraven, sem malo na Triglav cilil, pol sem se skup začela meniti, je bila v igri tudi Dolški križ, ampak tam okoli Škrlatice je rado kaj v megli. Pol sem pa tle študirala, pa megla, če je, se je ostal ponovno tamle na Skuti pa na Grintovcu. Sva rekli, gre na Veliko Babo, ker Rudijove vertikale še noben od naju ni šel, pa se spodob, da gre tudi to pot, ne. Delno Martina eno fotko naredila, gre pa tukaj naravnost, tole pa Velika Baba. Sva že pri spodnjih postajah žičnice, tovorni žičnic. Desno se gre za Češko kočo, midva pa levo proti ledinam. Tole pot do Kranjske koče sem nazadnje lanske delal, ko sem šel na Mrzlo goro. In takrat sem na poti do koče dohitel tudi Rudija. Se pravi, gospoda, ki je naredil vertikalo. Oziroma se je izmislil, pa so verjetno naredili ekipa oziroma pač več njih. Tako da sem se že lanskrat z gospodom Rudijom, je on rekel, da itak vertikalo, da moram iti narediti, kar sem jaz že vedel, da je treba iti pogledati, oziroma da je zanimiva pot. Mi je pa drugače pot uradno zaprta. Tako mi je tudi Rudi lanskrat rekel, da ni nekaj zelo zahtevenega, oziroma da ni prav hudo potrgan, tako da se gre lahko čez. Saj midva z Martino greva, no. Vi pa če boste šli, se pa sami odločite. Naravnost bi šla na Ferrato na Češko kočo, takole gor nekje. Midva se pa malo levo drživa. Bo treba tudi tole Ferrato v kratkem ponoviti, ker je nisem že, imam 4-5 let šel.
Pa tudi se prav ne spomnim, kako imam posneto. A je za kaj posnetek ali bolj začetniški še iz samih uvodov tegale kanala. Tale uvod, ki je do začetka Slovenske, je tako, rečemo, ogorevanje. Martina se sicer še ni ogrela, jaz sem že imel prvo slačenje, ampak dokaj je, tako rečemo, tak uvod. Potem si treba čelade gor dati, si dati v gorniške nastavitve, pa skoraj do Kranjske Koče je tak kar nekaj zalj pa tega, pa spet pohodništvo do začetka Rudijeve vertikale, ampak se boste vse videli spotoma. No, te verjeli, tudi Martina se je ogrela. Oblačko gor je pa vedno več. Tukaj bomo midva zdaj imela en postank spet, čelade gor dala. Se pa tle tudi oddvoji naravnost pot skozi žrelo in da pa tle levo zavijeva. Sem pozabil povedati, tukaj gre tudi pot proti Češki Koči. Če hočete krožno pot delati na Češko Kočo, se gre tudi tle. Midva se pa zdaj pri prvih klinih pa klinicah. Da vidimo, če Martina še zna tole. Martina že zelo dolgo ni bila po visokogorju, tako da se bom danes naposlušal jamranja. Pogled proti Češki Koči, gor je pa Kočna. Midva se bo dala pa spet v pohodniške nastavitve. Kakšen lep pogled, Pa so prisopihala do vrha žrela, takega razgledanega pomola. Tukaj pot iz žrela gor pride, da gremo pa razgled pogledati. Tole dole je žrelo, pa mogočne stene, moje, da je tole še dolgi hrbet, ali pa že pod skuto paše, ne vem. Tole pa še v drugo stran, dela bo čez minutko dve pri Kranjski Koči na ledinah. To pogled na Jezersko, pa na greben Košute. Midva sva pri Koči. Martina je tle malo počakala. Jaz skočim pa do razgledne točke. No, to pa sploh nisem vedel, da tle obstaja. Ne vem pa, kje se gre zdaj na razgledno točko. So pa skale dobesedno priklenjene. Pogled proti Koči. Martina počiva. Tole pa še v dolino. Pa seveda tudi na druge vrhove. Naprej od Košute se pa tudi Begunjčica vidi, Vrtača, Stol. Gremo še proti Češki Koči, pa na Kočno.
Ja, se pa zelo lepo vidi tudi, kje gre vhod v Rudejo vertikalo, pa tamle nekaj gor, pa na Babo. Še razgled od Češke Kovče. Martina je šla pa že naprej. Prej sem omenil dve variante ture, ne? Da bo šla krožno turo, kjer proti Gomu vrhu, ali pa nazaj za Ledinsko goro, pa tukaj gor, sam doma, da bo to šla, ker treba pa še za nazaj glede še na 100 višincev spet gor narediti. Mislim, da Martina to malo nasprotovala. Pa sem gruntala, da so že na razpotju. Tako da tle kreneva proti Ke. Če bi šla pa naravnost, po markirani navzgor, greva pa proti Savinjskemu sedlu, pa pol naprej v Krešelj, lahko tudi Turski žleb, Mrzla gora, že prej bi pa lahko tudi desno skrenila proti Rinkam, ali pa levo proti Babi, pa Ledinskemu vrhu, pa Storžek, pa možno sem še kaj pozabil. En prostor bo najdla, ker se bo dala v gorniške nastavitve. Razgled je pa krasen. Ti, kje imaš pa palce? Aha, vidim. Ja. Po žlepku. Kakšen hud kamnic te vr, ha? Se je pa kar lepo razkadilo, tako da nič ne kaže danes na vrhove v oblakih. Prvi utrgan klin. Zdaj, ko imamo pa glih oddih, lahko pa ful videom, objavil na Facebooku, pa tudi tako vprašanj, kar nekaj dobim, a je čelada nujna. Čelada oziroma obvezna. Čelada ni nikoli obvezna. Da smo stari, da vsi zase odločamo. In tako da, če se odločiš, da čelada ni obvezna, pač ni, je pa lahko priporočljiva, ne. In tukaj je čelada sigurno priporočljiva. Se je pa že ene parkrat zgodilo, da sem tudi po poteh, kjer je čelada priporočljiva, na primer kakšna kaj je gor od Savice proti Triglavskim jezerom, je Komarča. No, na Komarči je tudi priporočljiva. In tam, če grem jaz neko turo sam po Triglavskih jezerih, jaz se ne vzamem s sabo, ne. Zdaj, kakšen bo sigurno zrak skočil, ne, obvezno, pač, da smo stari, da se zase odločamo, ne. Pa poteli zarezi gor. Tukaj je tak kar naroden del. Še en klin je druben, ampak ni nobene težave s prehodom. Še malo dol, pa spet gor. Rudi, Martina pravi, če jo hecaš, da mora toliko dol. Ja, ko bo mogla seveda pol spet gor.
Zdaj pa ni tako, kot bi si človek mislil, da gremo po grapi gor, ampak gremo tlele kar direkt. Teli poležani klini pa niso v originalu že tako, ampak to je posledica dejavnosti zime in plazov, ki tlele dol letijo pozimi. Martina pa kot pajk. Tlele gor. Tukajle pa malo ene dva utrgalno, pa je klinica tudi, ampak mislim, da nobenega problema. Kako neverjetno je prav oprimk za prste narejen. Martina globoko razmišlja, je pa tudi že na sončka medtem prišla. Martina pravi, da bo tale vrhunski kader. Kakšna panorama, a? Bravo, Martina. Midva sva na poti. Dajmo pa še eno takole panoramca. Izgleda, da jim je med delanjem Rudijeve vertikale malo lima ostalo, pa so ga ponucali. Zadaj je že mrzla gora, tole pa Storžek. Direkt pogled na ledenik oziroma ostank le-tega. Pa še ne Grintovec in Kočne. O, celo nekdo je na vrh. Tole je greben, po katerem bo šla po vsej verjetnosti dol. Meni pa Avstrijci sporočajo, da imam njihov signal. Midva sva prilezla na vrh, pa gor našla gospoda Braneta. Martina je že na malici. In smo se takoj zaklepetala. Tako da zdajle nekaj cajta nova snemala, pa gremo na razglede. Ja, zdaj bo pa sama. Tole bo selfie z vrha, medtem ko se Martina s Kavko pogovarja. Zdajle gremo pa pogledat malo vrhove tlele okoli. Češka koča, gor Kočne, pa potem je seveda Grintovec, Dolgi hrbet, Skuta, spodaj Koča na ledinah, čakaj. No, tle spodaj v glavnem. Potem tale smo rekli ledenik, pa potem Rinke. Sem tudi na prejšnji turi sem bil gor. Potem pa Kamniško sedlo, Planjava, Ojstrica, pa Mrzla gora. Potem smo pa kele proti Savinjski pa Koroški. Tole je Olševa pa zadaj Peca. Tisti je pa Raduha. Ja, Raduha. Ja.
Tlele tole še v Avstrijo. Tukajle sem rekel, da bo šla dol, ne. Evo, smo že na Jezerskem. Pa potem greben Košute se ful lepo vidi. Pa dobro, da nisva šla danes v Julice, ki je tam veliko slabše. Vsaj izgleda tako. Potem sva pa na Storžiču. In je krog sklenjen. Kako se lepo tlele pot dol vidi, od kjer so prišla. Sicer mi so tlele prišla, takole gor po Rudijevoj vertikali, tole gre pa pot proti Savinjskemu sedlu. No, in selfie z vrha. Kam gre? Dol. Dol, ne? Ja. Tako da gre čez, mislim, da je Malo Babo, gledam pa te grebenski dol, ki je kar zahtevna. Sva redi? Okay, sva. Ajde, gre. Ja, ne, še dobro niso začela dol hoditi, pa greva spet gor. Še pogled na zdaj. Zdaj so pa na meji. Pa kada dol po tem grebenu. Tukaj je zelo previden treba biti, pa na kakšnih delih ne veš, ali bi se lotil naprej ali nazaj, ali šel takole ritno tehniko, kot Martina. Ja. Se pa zdaj začne malo grebenčkanja, pa tisti, ki nimate radi izpostavljenih stvari,
Tole verjetno ne boste najbolj veseli tega. No. Halo? Ne me zasnimati. Sem narodala. Ok. Če bi imel tlele širokokotno kamero, varianta action kamera, se pravi GoPro ali pa kaj podobnega, bi tlele grozno izgledalo. S tole pa verjetno ne izgleda nekaj ful posebenega. Kje spaš ti? Kje tu najde plec za rast? Čakaj. Kar že lep del grebenčkanja je za nama. Malo pa še pred nama. Ja. Malo se pa drugače hodi po vrh, malo po lev, malo po desni stran. Da še Brano pokažem, kaj danes še nismo videli. Že od Velike babe so seveda na menem grebenu. Zdaj so prišli pa do Ruševja, pa kakor se spomnim, bo še nekaj takih zanimivih delov, ampak ta glavno je pa konc. To gre k Srnica. Tistole sedlo je najin cilj, mislim, mestni cilj, pa levo dol. Tlele v tem Rušju pa zdajle prilično toplo. So se spomnila, da mogoče bolj prijetno brez čelad hoditi. Sem dol še, pa še malo dol, pa seveda do jezera. V avtu naju čaka pa malca, se pravi sadni smuti, pa lubenico sem narezal, pa lubeničin sok. S sabo imam tudi danes lubeničin sok, pa datlje, odlično. Martina je imela pa jabolk, a ja pa sendvič, pa jabolk. Ja. Tale pa mogoče malo bolj paše v to okolje. Martina pravi, da ga je že sanjala malo. Tale sedel namreč. Prej, ko so bila tamle gor, ko so čelade dol dala, ne, si ga je lepo videli dol in je izgledal tako čist blizu. Ampak se kar nekaj časa hodi semle dol. Še dobro, da ima Martina markacista s sabo, da najde, kje je pot. Tlele je pot. No, roko na srce, ni tlele poti, čeprav je bila markacija. Zdaj pa meni se zdi, da gre malo po cesti, kakor se spomnim. Največji hec, ki sploh niso bila še na sedlu, ki sedlo še malo nižji. Še dobro, da ima Martino s sabo, ker drugače bi bil čisto izgubljen. Kak je lepo. Sreden, ja. Evo, po vas smo sta srček videti. Ful dobro.
Bravo. Še malo. Tukaj se nama z desne priključ pot z ledin. Mi doma pa še nekaj 10 metrov do parkirišča. Yummy. Kako je bilo, Martina, Ja, super, po ne? dolgem času Super. z mano po hribih? Je to pa odlično. Kako pak? Ja, Kaj pa velika baba? lušna, ne? Tale vertikala. Ja, Pa grebenček tudi. Vse. ja, res je bilo. Pa razgledamo. Tale ustenje, tamle dolgi hrbet skuta, Grintovc. Rinke. Ja. Kar hudo. Mhm. Kako bi rekla, koliko ti je bila težka? Pa Tehnično. ne. Pa ni toliko težko. Ja. Ne. Mislim, je zelo zahtevno, ampak ni Ja. pa... Mislim, je zelo Zahtevna zahtevno, je, ja. ja. Ampak ni pa noben presežek, no, tako. Pa tudi so se glih prej pogovarjala, da v bistvu ne veva, zakaj je zaprta. No. Ja, ja. Ni nič tazga, da ne mogoče je tudi tisto, ko sem posnel ene par klinov utrganih, mogoče den tam, preden se pride noter v žleb, med Veliko babo pa Ledinskim vrhom, je ena luska je nad zajlo, ena taka luska malo odprta, pa mogoče zaradi tistega. No, ampak kakorkoli, no, zaprta je, ampak če se odločite, da greste, se da dosti brez problema priti. No. Greben pa je malo bolj tak. Ja, ti se pa, ampak se mi je zdel lansko leto, oziroma 2 leta nazaj, ko sem šla z Iztokom, še malo bolj, sploh ta spust do grebena dol mi je bil malo bolj zoprno. Da se malo spucam. Ja, očitno se s tabo bolj varno počutim kot z Iztokom. Ko pa nogice so zdaj že v redu. Zdaj so odlične. Ja. Odlično. Malo, če nekaj časa v hrib ne hodiš, pol čutiš meča. Ja, večkrat čutiš. Pa mogoče tudi stegenčka malo. To bom pa jutri. Ja. Važno, da danes ne. Temperatura je bila super. Ja, boljška zaradi tega dol. Ja, da je kar toplo. Ja, vroča. Ampak jezer je tudi super pasu. Ti ne veš, koliko imaš. Vem. A roke si upravila? Ja, sem. Pa vrat pa. Sem se ufrišala. Nisem nič videl. Ja, stran si gledam. To je nič, ko imamo še kaj zabojati. Ne. Ne, se ni bila tako 20-kilometrska tura. Ja, ne. Lepa krožna tura. In nič, ko. Nobenega nisva, ja, sva pol srečala celo dva. Ja, za dol grede v bistvu sva srečala, ampak sta šla kar na Goli vrh. Pa prej gor pa zelo malo. Ja. Ne, po Rudiju sva šla sama. Ja, tam pa itek nobenega. Mhm. Mislim, ja, pa če bo kdo, če imam težave z višino, pa tako po Rudijovi mogoče pride prav tudi samo urvalni kompletno za koga. Tako. Lahko ga imate s sabo, če niste sigurni, ker je kar nekaj jeklinic. To. Naredila sva še nekaj planov za naprej. Zdaj sem še
vreme. jih damo v V- realizacijo. Ja, Cool. Nič, to je to od nas danes z Jezerskega. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo. Uživite, ne? ja, Koga objemite. Se kmalu vidimo. ja. Ajde, Čau. čau, čau.